imaš tudi ti med 15 in 25 let, pa ne veš, kaj bi v življenju. Se ti zdi pifljanje na faksu brez veze? A si se sploh kdaj vprašal, iz kakšnega testa si? Ti fan pa kar napregneti. Glej. Čisto brez veze, da googlaš te DIY video o tem, kako uspeti. Zate imamo boljšo, ena na ena rešitev. Program Prvi mentor. Prepričani smo, da svet stoji na mladih, ki so sposobni. Le pravi kompas potrebujejo. Nikoli se nisem predstavljala, kako deluje organizacija. In ni mi bilo jasno, kako ne se vključim v trg dela. Ampak na Emčemu ti to predstavlja na ful zanimiv način. Imajo uspešne mentorje iz najrazličnejših področij. Celo sam si ga lahko izbereš. Te izkušnje ne bi zamenjala za nič na svetu. Pa še brezplačno je.